Lepo pozdravljene, drage gledalke, cenjeni gledalci. Nekaj utrinkov, ki ste jih pravkar videli, smo posneli že na letošnjem sejmu Altermed, kjer smo spoznali ustvarjalca teh čudovitih stvaritev. Gre za orgonite. Z nami pa je danes naš novi soustvarjalec Tomaž Adam. Lepo pozdravljen. Zakaj v bistvu gre pri tako imenovanih orgonitih? Kaj ta beseda sploh pomeni? Sam orgonit je neke vrste naprava. Torej, ona čisti energijo okolja. Deluje kot neke vrste filter. Ravno tako kot severni pol Zemlje povleče magnetizem nase, sami te izdelki po sestavi so narejeni tako, da vleče energijo okolja v svojo notranjost, jo v sami notranjosti prečisti, na vrhu pride ta dobra življenjska energija ven. Torej, kot sem povedal, deluje kot filter, on vedno deluje, dokler je v sami sestavini, v bistvu v te obliki, to deluje. Ne potrebuje nobenega vzdrževanja, nobenega čiščenja, nič. To je za razliko od kristalov, za katere dosti krat opozarjamo, da jih je potrebno čistiti. Tako, razlika od kristalov in orgonitom je ta, da kristali dejansko samo sprejmejo energijo okolja in jo zadržijo. Torej, kakršnakoli je, zato je treba kristale čistiti in potem se jih tudi polni. Pri samem orgonitu je pa dejansko ima pa on sposobnost, da dejansko čisti energijo. Zato je pomembna sama sestavina, torej da je noter dovolj kremena, torej kristalov, in da je dovolj kovine, tudi železa, da sam izdelek po sebi vzpostavi svoje elektromagnetno polje. Kot sem povedal, deluje na podoben način kot Zemlja povleče magnetizem nas, te izdelke vlečejo energijo okolja in dejansko energija vedno kroži. In glede na to, da je toliko različnih oblik, imajo verjetno vsaka tudi svoj namen. V sami osnovi, ne glede na obliko, ravno tako čistijo energijo okolja, pač kjerkoli se nahajajo. Torej, če se gleda samo orgonsko energijo, deluje vsak izdelek popolnoma enak način. Kar je razlika, je to, da dejansko oblika, recimo Keopsove piramide, je bistveno močnejša, bistveno boljša, če se pogleda kot sam stožec. Zakaj? Zato, ker oblika piramide je že tista, ki uravnava elemente ogen, zemlja, zrak, voda, hkrati pa še vzpostavlja povezavo z jetrom. Torej, tukaj dejansko so že tisti, ki so bili pred nam, od Egipčanov do vseh ostalih, so že vedeli pa, zakaj je piramida in je že ta simbolnost tista, ki dejansko tudi deluje. Torej, našteli ste že niz nekih materialov, ki so uporabljeni pri tem, kristale, ki jih vidimo tukaj prisotne, barve, različne materiale po strukturi, različne oblike, torej kar nekaj dejavnikov, ki vsaka po svoje še dodaja morda? Tako, v bistvu vsak izdelek ima dejansko tudi svojo energijo. Kot sem povedal, pač Keopsova piramida že sama se poravnava elemente, ogen, zemlja, zrak, voda, hkrati še vzpostavlja povezavo z jetrom. Če se pogleda trikotna piramida, je tista dejansko, ki je še dosti boljša kot sama oblika, govorimo za osebnostno rast. Če se pogleda recimo kot en ta klasičen, v bistvu kot ena polkrogla, ona pa nekako tako, v bistvu sorazmerno dejansko po celem prostoru nekako v radiju deluje, tako da je bolj blaga energija, ni toliko tisto usmerjena, ni toliko ostra. Če bi bil recimo orgonit še bolj špičast, je zelo primerat za vkršen kot oziroma nekam del prostora, kaj je taka neprijetna energija. Tam rabimo pa še posebej močno energijo recimo. In tako zelo špičasto piramido se postavi recimo ta kot in tisto energijo še toliko bolj razbije. Torej recimo v negativno energijo, ko je pač kot zelo napolnen, na nek način piramida, ki ima veliko kremenovih kristalov noter in da je bolj ostra, da je pokončna, da tisto energijo res lahko razbije. Torej, piramida oziroma sam orgonit, višje, ko je več plastikama, močneje deluje. Na podoben način, ko akumulatorske celice, več, ko jih je skupaj, močneje je. Ravno tako pa igra tudi bistvo sama sestavina vsakega izdelka posebej. In oblika, ki je danes tukaj ne vidimo in uporabna vrednost takih le obeskov, ki je pa meni zelo ljub, moram priznati, in bomo jih lahko videli na posnetkih, ki so bili predstavljeni na sejmu. Recimo, zakaj nositi tak orgonit pri sebi? Zmeraj nimamo takšne piramide pri roki.
Te, jaz rečem, so namizni urgoniti, ki so primerni za prostor, pač na polico, mizo, nočno omarco, pač kjerkoli v stanovanju oziroma v domu, kjer se pač nahajamo. Za same obeske je pa zelo fajn dejansko, da jih imamo pri sebi. Narejeni so na način dejansko kot sami veliki urgoniti, s tem, da so veliko manjši. Drugače ravno tako oni čistijo energijo, jo prečiščeno pošljajo nazaj ven iz sebe. Torej, te sami obeski delujejo na radiju avričnega polja. Torej, oni prečistijo energijo, kakršnakoli pač pride, transformirajo, vam pride ta dobra življenjska energija. Torej, s tem, ko oni napolnijo avrično polje, smo mi že zaščiteni pred temi zunanjimi negativnimi vplivi. Torej, kje, za kakšno uporabo bi jo najprej priporočili? Jo lahko uporabljamo kjerkoli in kadarkoli. Predvidevam, da najbolj tam, kjer je tega morda sevanja, kot radi rečemo, največ je to okrog računalnikov, okrog nekih delovnih miz. Lahko ga damo pred računalnik, lahko ga damo pred televizor. Drugače pa je fajn to tako nekje v prostor, na sredo prostora, da je cel prostor se napolnil s to energijo. Ni nujno, da je na enem mestu. Torej, če, ko ste omenili, da bi bili, pač, če se ga lahko da pred računalnik, lahko. Potem greste v kuhno, greste v dnevno, lahko ga nesete s sabo. Torej, kjerkoli se ga postavi. Fajn je, da se ga da tudi nekam na vidno mesto, da je tudi že kot dekoracija, tako malo pač, da zdvigne to energijo. Če pač pogledamo izdelke, že tisti izgled, ko je, nas nekako povzdigne in to je tisto bistvo, da so te urgoniti tudi kot dekoracija v prostoru. Mnogi ljudje težko spijo, se prebujajo sredi noči, je priporočljivo torej tudi nekje blizu postelje, v spalnici? Izkušnja vam tako, da nekateri dejansko ga imajo pri glavi, torej čisto zraven sebe, na nočni omarci in dobro spijo. Te stvari treba dati po občutku. Torej, če pride obdobje, ko ga bi radi imeli pri sebi, ga ne imajo pri sebi. Če se ne želijo, torej, da se ne počutijo dobro, da se zbujajo in da si mislijo oziroma da čutijo, da je premočna ta energija, ga lahko dajo stran. Torej, te stvari se dela čist po občutku. Lahko rečemo, da je na nek način to naprava, ki je živa? To je živa naprava. Tako kot človeške celice, če se pogleda rdečo krničko, samo rdeča krnička, če tako splošeno, zelo splošeno povem, kot jedro ima železo, okolje obdana z organsko snovjo in tukaj se vzpostavi krogotok energije in imamo energijo. In recimo ljudem, ko primanjkuje energije, je velikokrat pomankanje železa in ko se železo nadomešča, se energija povrne. Ravno tako pri urgonitih, zato kot sem že prej omenil, je zelo pomembno, da je dovolj kremena, da je dovolj železa, da ta stvar zaživi in je živa. Zdaj smo kar nekaj tako imenovanih tehničnih, znanstvenih podatkov, informacij dobili. Omenili ste že, da lahko prostor olepšamo in dejansko, ko jih pogledamo, so za eno lepo razstavo tile urgoniti in morda si smem dovoliti, da sem kar nekaj teh urgonitev že srečala, da pa tako lepo izdelanih in s takim občutkom izdelanih pa še ne. V čem se torej razlikujejo? Kje je skrivnost te izdelave? Je skrita v srcu, v ljubezni do tega dela? Hvala za te lepe besede. V bistvu, ko se že vidi sam izgled, res v nekaj posebenega. Pač jaz gledam, da dejansko res delam iz srca. Torej v teh stvarih uživam. Kaj so recimo posebenega? Posebenega so to, da če se pogleda, je res ta kristalna čistost. Uporablja najčistejše materiale, kar se jih dobi. Da sam učinek dosežem, da se vse tako svet, dosežem na način brušenja in poliranja. Da tak izdelek, pač da ga zbrusim in spoliram, zahteva ogromno energije. Moji izdelki, torej moji urgoniti vse, ko ste jih videli na posnetkih, niso izdelani na način, da bi vlival v kozarce oziroma druge steklene posode, ampak jaz naredim čisto vse oblike sam. Torej, pri meni ni zdaj odvisno oziroma da bi bil odvisen na kakršnokoli obliko. Kakršno obliko se zamislim, to lahko naredim. Zato se tudi moji urgoniti narejeni na drugačen način.
Še to bi lahko povedal, kaj se te klasični orguniti, ko so vidne kovine, razlikujejo od teh, ko dejansko kovini vidi. V teh sem razvil postopek, da same sestavine skrijem pod površino. Torej, delam različne plasti in dejansko te plasti na nek način svojim postopkom zakrijem pod površino. S tem, da so to vse brušeni in polirani. Drugače ima ravno tako, na dnu ima bakreno spiralo, ki deluje kot čevalec oziroma smernik energijo in uporabim debelejšo, močnejšo žico, da je močnejše. Kot samo omenil, da uporabljam različne plasti, je to, da več plasti, ko je notri, močnejše je. Na podoben način kot akumulatorske celice, več, ko jih je, močnejše je. Tako dejansko sami te orguniti od tistih klasičnih, po večini vsem poznani, ki se kovine vidijo, so bolj čisti. Bolj čisti so tudi zaradi tega, ko uporabljam najčistejše te materijale, kar se jih dobi. Zato se vidi, kot da je v steklo. In je res tisto magnet za oči. Veliko ljudi, ko vidi te orgonite, so čisto tisto navdušeni. V bistvu ne morejo verjeti, da je res to orgonit, da so vse sestavine. Ampak so. Tako da, želel sem si vedno, da bi bil tudi nekaj drugačen. Nisem si želel, da bi imel take orgonite, kakor imajo drugi. In to je tisto, kar me skozi nekaj gnali, da sem razvijal te postopke in sem prišel do postopka, ko dejansko se tudi meni zelo všeč. Ali lahko, recimo, bivanje dalj časa v neki prisotnosti takšnega orgonita deluje tudi tako pospeševalno, da bi bilo lahko premočno za koga, da ne rečem škodljivo, ne? Tega zagotovo ne. Ne, v bistvu sam orgonit, on ne bo nam spremenil življenja v smislu, da se bojo kar neki čudeži zgodili. To so vsekakor pripomočki, ki z določeno frekvenco vibrirajo v prostoru. In ta frekvenca nam pomaga, da se mi boljše počutimo, da smo bolj sproščeni, da je bolj lahkotno, da vse ti živi organizmi oziroma celice pravilno delujejo. Da bi nekaj premočno delovali, ne. In zdaj le morda pogledava še nekoliko simbole, ki jih uporabite. Tudi ti imajo svoj namen in pomen. Ravno tako. Veliko uporabljam simbol rože življenja. Rože življenja je eden izmed najmočnejših energetskih simbolov. Predstavlja življenje samo, torej vse, kar je bilo, kar je in kar bo. Pol uporabljam tudi trojno spiralo. Trojna spirala je simbol povezan z ženskimi energijami. Predstavlja devico, ženo in starko. Če se iz strani astrologije pogleda, se povezuje z luno. Torej, luna nam vlada nekje do 4. leta starosti. Takrat smo se naučili izraziti čustva. Takrat je bil obdobje, ko se je nam zaznamoval, na kakšen način smo imeli tiste osnovne potrebe zadovoljene. In nas popleče na nek način v to preteklost, soočenje sami sabo z občutkom, ki ga nosimo v sebi, s čustvi, da gremo lažje naprej. To sta najbolj ta splošna simbola in jih največ uporabljam. In zdaj le recimo ena taka plošča ima tudi morda ta namen, da na njo nekaj postavimo, recimo sadje, tako, vodo ali tako. Tako, lahko, pač ta plošča je oblika prilagojena temu, da se lahko polaga gor od kozarca z vodo, lahko je vrč, lahko je steklenica, obvezno, da je stekleno. Lahko se da gor čistiti kremo, lahko se da sadje, lahko zelenjavo, karkoli. Lahko se da gor čistiti nakit, lahko se da čistiti kristale. Vse to se lahko uporablja, hkrati je pa ravno tako ta plošča kot orgonit. S tem, da pač postavimo kamorkoli v prostoru in dejansko ona deluje ravno tako kot vsak drug orgonit. Ali lahko, recimo, bivanje dalj časa v neki prisotnosti takšnega orgonita deluje tudi tako pospeševalno, da bi bilo lahko premočno za koga, da ne rečem škodljivo, ne? Tega zagotovo ne. Ne, v bistvu sam orgonit, on ne bo nam spremenil življenja v smislu, da se bojo kar neki čudeži zgodili. To so vsekakor pripomočki, ki z določeno frekvenco vibrirajo v prostoru. In ta frekvenca nam pomaga, da se mi boljše počutimo, da smo bolj sproščeni, da je bolj lahkotno, da vse ti živi organizmi oziroma celice pravilno delujejo.
da bi neki premočno delovali, ne. Torej, pri taki množici in še večji nekje na eni sejemski mizi teh resnično čudovitih stvaritev se človek dejansko težko odloči, kateri pa je zdaj pravi, za katerega naj se odločim. Imate tu kakšen nasvet, kako se odločati? Nas lahko morda kar pokliče kakšen? V prvi vrsti je že to, da nas povleče k mizi, kjer imamo nastavljene artikle. Torej, to nekaj pomeni, da ena energija je prisotna, da nam ukrade eno pozornost. Drugo, kar je glede same izbere, torej, pri samem izdelku je ena, nekaj v glavnem je, kot sem povedal, eno pozornost, ali je to oblika, ali je to barva, ali so to kristali noter, ki so vgrajeni. Torej, nekaj je tista energija, ki nas še posebej privleče. Lahko se zgodi, da izmed vseh pač dejansko se tudi ne da zbrati. Mogoče ni ta prav trenutek. Tako da, energija je ta prava tista, ko dejansko pridete k stojnici oziroma pač kjer so razstavljeni izdelki in da bi šli od mize stran, brez da bi imeli določen izdelek, da bi vam bilo žal. In čeprav ga niste vzeli, ste šli stran. In joj, zakaj ga nisem, to je pa me muči. To je tista ta prava energija. Dejansko ves izdelek povleče nazaj. In Tomaž, zdaj, če sem nekoliko vrneva na začetek, ko smo rekli, predstavljamo našega novega soustvarjalca, imam občutek, da so Orgoniti nekako zaobjeli celotno vaše življenje. Ali počnete še kaj drugega profesionalno? Ste se izobraževali verjetno ne za izdelavo Orgonitov? Pač pot me je zanesla, da izdelujem samo to. Torej, to je moj edini vir prihodka, tako da dejansko izdelujem samo to. Pač to je delo, ki ni neki, da jaz grem za 8 ur v službo. Pač tukaj je ustvarjalnost, tukaj so stvari, ko jih delam s srcem. In dejansko tudi, če je ura 2 zjutraj, če mene pokliče energija, jaz grem v delavnico. Ne glede na to, koliko je ura, kjer dan v tednu je, pač enostavno povleče energija tista, ta prava. Ni nekaj, ki se določi čas, kdaj bom jaz vlival energijo. V bistvu, kdaj bom jaz še vlival te Orgonite. Ne, oni mene pokličejo. Dostkrat niti spati ne morem. So dnevi, sem delal tudi 16, 18, 19 ur v enem dnevu. Enostavno ta energija je tako močna. In zato so te izdelki res edinstveni. Veseli me, da vas gostimo v naši oddaji. Tukaj med vsemi temi oblikami je samo en srček. Kaj to pomeni, da ste samo eno samo srce podarili točno določeni osebi? Ta srček je bil namenjen točno določeni osebi. Zato je samo eden. Žal se nam noče pokazati v kamero, pa vendarle naj ostane skrivnost. Tako. In kaj bi za konec priporočili oziroma položili v srce našim gledalcem? Sam konec bi mogoče izpostavil to, da kupujejo Orgonite, pač kjerkoli, ko jih povleče, da so pozorni, da je dovolj kovine noter, da je dovolj železa, torej in dovolj kristalov. Še posebno bi izpostavil pri samih Orgonitnih podstavkih. Torej, zelo je pomembno, da je dovolj debel, da je dovolj visok, torej, da se da dati vse sestavine noter. Bistvo Orgonita so lih te sestavine, torej kremen kot kristali in železo, da se vzpostavlja elektromagnetno polje. Če so te stvari pretanke, ni tako močna energija. Torej, na to stvar recimo biti pozoren. Drugo, kar je zelo fajn, je, da dejansko, ko se nekje zbira sam Orgonit, da so tudi zbrušeni in spolerani. Torej, te Orgoniti, tudi če se roke gor polaga, nikoli ne postanejo motni. Vse, kar je, samo obriše se te prstne odtise in on se spet svet. Poleg tega bi mogoče upozoril še to, da samih Orgonitov se ne izpostavlja na sonce, ne daje na polno luno, se ga ne spira oziroma čisti pod tekočo vodo, ne rabi prav nobenega vzdrževanja. Pravilno izdelan Orgonit je on, ko dejansko čisti okolico in ne, da moramo mi njega, torej on nas čisti. Se pravi, tudi za te kristale, ki so notri, za katere vemo, da če uporabljamo samo kristal, kot geodo ali kot kamen, pač brušen,
je potrebno čistiti in prati, v tem primeru pa ne. V tem primeru niti ne moramo do kristala. Tako. So pa zelo pomembne same sestavine, torej na dno, da je bakrena spirala, ki deluje kot odločevalec oziroma usmernik energije. V sami notranjosti so še špice kamene strele. Dejansko so one tiste, ki čistijo oziroma aktivirajo energijo. S pomočjo železa, torej tudi kovine, se ta elektromagnetno polje ustvari in naredi na nek način konfuzijo noter. In potem ta osnoven kristal na vrhu je samo to, da dejansko ta energija pride malo bolj v ospredje. Se pa ne čisti orgonita. Pravilno izdelan ga ne. Dejansko, če želimo poiskati, pri vas ne moremo najti dva enaka. Ne, to je pa res. V bistvu, moji orgoniti so čist unikatni. Že pri teh klasičnih se spet razlikujem od vseh ostalih izdelovalcev, pa če čist neki moj način. Poleg tega, dvakrat, ko izdelujem te orgonite, tudi če bi želel narediti enaka, je nemogoče. Pač, to je, kot da bi na nek način risal sliko, naredimo podobno, enako ne. Vsak dan je svoja energija, vsakič kaj izpopolnem, torej tako, ko vsi rastemo, tudi jaz rastem. Zato so vedno lepši, vedno boljši. Ja, lepo, za tokrat sva povedala vse. Morda kdaj drugič, še kakšen napotek, kakšno vprašanje, če se bodo pojavila pri naših gledalcih? Lahko brez problema zastavijo kakšno vprašanje, tako da sploh ni problema. Z veseljem odgovorim. Tomaž, hvala lepa za danes in verjamem, da še kdaj. Hvala vam za povabilo. Pa srečno.